Luka Luka Simšič je priznani slovenski vizažist, ki je v svoji več kot 15-letni karieri polepšal že marsikatero estradnico. Ljubezen do ličil pa je odkril po naključju v Avstraliji na snemanju filma. Ko sem prišel tam, sem tako, mislim, da v pol ure vedel, kaj bom jaz počel v mojemu življenju. No. V svetu lepote je najpomembnejši seveda videz. Luka Luka pa je imel 65 kg preveč. Včasih sem zaradi moje debelosti tudi nisem dobil dela. Zaradi tega, ker v fešnu vsak te najprej pogleda, kako zgledaš, kako si, ali boš pašel ti v njihov tim ali ne boš. Lahko delaš ne vem koliko dobro, ampak ne boš sprejet v to skupino. Začel se je zdravo prehranjevati, a povod za to je bila bolezen, o kateri do zdaj ni govoril javno. Sem imel karcinoma na želodcu in je prišel celo do tega, da so mi mogli operirati želodec. Noben mu nisem govoril, ker se mi zdi, da ti, ki poveš, da si bolan, recimo, da imaš rak ali katerikoli drugo bolezen, te ljudje čisto z enim drugim pogledom gledajo, vsem se nekaj smiliš, pa tako. Lasuljo sem si sam naredil, tako da noben ni vedel, da sem bil brez las sploh. Ko je shujšal, je šel ponovno pod nož. Sem si dal odstraniti odvečno kožo, v bistvu pa povsod, okrog trebuha, noge, prsa in roke. Polepšal si je tudi obraz. So mi blazno visele veke, sem dal to poštimati. Pa razne filerje, ulica, da ti dvigne. No in ker sem imel tudi tanke ustnice, sem si dal tudi povečati ustnice, tako da sem obraz je že čist predelan. Kljub temu, da je eden najboljših vizažistov pri nas, pa se počasi poslavlja od čopičev. Kmalu naj bi pridobil licenco za osebnega trenerja. Ja, počasi se odpravljam v pokoj. Pred enim slabim letom sva z Dejanom odprla tale mali centrček, lepi in zdravi, s katerim se ukvarjamo športom. Priznal nam je, da je istospolno usmerjen in je prepričan, da mu to v novem poklicu ne bo škodovalo. Zame vsi vejo, da sem pač gej, da imam istospolnega partnerja in to tega ne skrivam. Gej imamo lihtko čustva, tako ki jih imajo strejti. Niso nam vsi moški všeč. Pri delu sem pa striktno profesionalen in se ne bi nikoli spuščal v kakršnekoli avanture. Verjamemo, da bo blestel tudi v novi službi.